mislim, brez posebnost. To ni res. Ljudje vemo, da v zadnjih 2 letih se je iz Slovenije izselilo približno 35-40 tisoč novih ljudi izselilo. To so dejstva. Ja. Zakaj se je izselilo? Ja, po moje ne zaradi tega, ker nam gre super, ampak preprosto zato, ker verjetno iščejo izhod, da bodo lažje živeli, ker ne želijo biti na socialni, ampak želijo si ustvariti neko normalno življenje. Potem ne pravite, da ste naredili nekaj za zaposlovanje, ker niste, ker dejansko v Avstriji, kot vemo, dela okoli 30 tisoč ljudi, vsak dan se vozijo. Ampak, če bi ti ljudje bili tu v Sloveniji, ne bi imeli dela, to vsi vemo. Ne? Hvala, Denis, za enkrat. Zdaj bom pa dal nekaj vprašanje, no, 3 vprašanja med publiko. Tu se je ta gospod, če ne, ta gospod je bil prej do vrste, tako da bom najprej on postavil vprašanje. Najprej bi se pozdravil, moj ime je Boljani Sredic, se Mariborčan, otrok železničarja, tako da se nekako čustveno povezam s temi zadevami. Kar je pa najbolj bistveno, postavil sem si eno vprašanje, zelo kratko. Ja, za koga imate lahko vprašanje? Glejte, vprašal bom za predstavnike SMC-ja, za gospoda iz SMC-ja. Ja. Namreč predsednik njihove stranke je ustavno-pravni strokovnjak. Zdaj vam bom pa postavil vprašanje, ali je lahko vlada oziroma država sploh lastnik firme gospodarske? Pred vam vprašanje postavil, to sem vam postavil, vam bom povedal, da 33. člen ustave slovenske govori, da vsakdo ima pravico do zasebne lastnine in dedovanja. Protokol številka 1 k konvenciji evropski zopet govori samo o zasebni lastnini, sodba vas Kršič proti Sloveniji zopet da vsak do za zasebno lastnino, samo malo. Tu ni ta tema, tu je to je bistven, ne, pazite. To je tema drugi tir, ker pridemo do tega, ali lahko država je ali ni lastnik gospodarske družbe in v mojem imenu gradi železniško progo, brez da bi me vprašala. Namreč, ustava ima 69. člen, ki govori o javnem interesu, to je pa tisti člen, ki ga jaz uporabljam in sem zainteresiran, da se ta proga gradi. Samo ne na način, da je vlada investitor, rešitev je konzorcija ali pa javna delniška družba. Prosil bi vas, po katerem členu ustave, konvencije je država lahko lastnik firme in investira v to. Še zadnji stavek, 74. člen ustave pravi, nihče ne sme izvajati ukrepov nelojalne konkurence, tu pa je državna firma konkurenca vsem, ki bi lahko to gradili. Hvala. Hvala za vprašanje. Hvala za vprašanje. Ja, hvala. Jaz moram povedati, da država je lahko lastnica podjetja in je, kot vidite, to je izpeljano. Ampak eno stvar ste napačno povedali. Država ne gradi tega, oziroma to podjetje ne gradi tega. Podjetje bo najelo po javnem razpisu izvajalca. To je druga reč. In tretja, povedali ste, da vas nihče ni vprašal. Vprašali so vas, ampak ste vi proti temu. Velika večina pa je bila za. Preko sistema v parlamentu, zakon je 2-krat šel skozi proceduro parlamentarno in je pač 2-krat potrjen. Z večino. Torej, pač bili ste manjšina in to je bit demokracije. Žal. Ja, značeš. Zelo tu govorite, moram replicirati. Ejte, tole glasovanje na parlament, ni bilo še v zgodovini Slovenije take glasovalne mašine, kot ste. Ni bilo. In brez argumentov, kar se tiče pravosodja, kar se tiče investicij, vsega po vrsti. Takega enoumja ni bilo še. In seveda je tudi medijsko podprto. Zato se nič ne more premakniti v nasprotno smer. To sklicevanje na večinsko mnenje se mi pozdi čisto skregano z vsem. Hvala, vele, če dovolite samo repliko še. Pa večina lahko izglasuje, da se Sava zbilo sjeve na morje. Nekaj, je želje gospod Rajč prav, da pač dvakrat bilo za nas tu ne more več... Večina, prepovedamo, da ne se ne umno. Ker je tu vlada pač dvakrat zavrnila, se pravi, dejansko je stanje, kot je gospod Rajč naredil tu, se lahko vi izgovarjate, ne, potem na koga god. V enem stavku. Ja.
Glejte. Pozdrav vsem še enkrat. Sem povlaščen s najdobstvom. Sem povlaščen na Evropskem sodišču v Strasburgu in vam moram povedati, da bom ta zakon rušil kot poljanec ljudi, da bo plačevalec potrošnik, ker država ne sme graditi tega, ker je to nelojalna konkurenca in me je sram, da imam predsednika vlade, ki tega ne ve. Hvala. Gospoda, jaz se opravičujem, Stane Kotba. Hotel se prekiniti to konverzacijo, ki je prej zašla s tira, to, kar smo se pogovarjali s drugim tirom in imeli, nič koliko imamo mi zaposleni, ne zaposleni in tak dalje. Prosim, ohranite temo. Zdaj, to nerozumevanje ekonomije še bi spregledal gospodu Rajčo. Namreč, če bomo v Luki Koper naložili Milo, po njegovi logiki potem potrošnik, ki bo Milo kupo, ne bo čuto nobenega stroška zaradi dodatno zgrajenega tira. Kdo pa pri Bogu to plača? Ampak nerazumevanje ekonomije bi še človek prezrl. Ne morem pa prezrti nerazumevanje demokracije, da je večina v parlamentu demokracija. Kje ste pa to slišali? To me pa rahlo čudi. Dajte razmisliti, če boste kandidirali še enkrat na volitvah, upam, da bo to vam naredilo veliko škola. Hvala, hvala za vprašanje. Boter, odgovorite. Dobro večer vsem skupaj. Spoštovana gospoda, ko bo ta vidva jamčila za svojim osebnim premoženjem, takrat vam bom verjel. Mi imamo pa vsi prakso Teša, imamo prakso bank, vemo, kje živimo. Kar se pa nezaposlenosti tiče, pa naj povem, da v Mariboru na zavodu zaposlovanje te pošiljajo na nemščino, zato, da lahko greš bolj delati v tujino. Kje bote pa vi imeli penzijo? Pri vseh teh časih, ko se mladina, če pogledamo, kdo je najmlajši, najmlajši je naš predstavnik podmladka. Kar je grozna stvar, ne? In še enkrat sprašujem, kje bote imeli penzijo, če bo vsa mladina šla ven? Živimo v zelo čudnih časih in žal je vlada in oblast pokazala, da nekaj v tej državi treba narediti in to je reset. Hvala za vprašanje. Bog dobro, vrga. Od predstavnika vlade. Od predstavnika. Jaz bi zaradi ekonomije, veste, ker se mi zdi, da res plavamo. Ne? Pogledajte, 200 milijonov Mađarska, 200 milijonov Slovenija, 250 Evropa, ki jih še ni, ker teh 44 milijonov je z odložilnim členom, če bo to upravičeno, bo pa to plačano. To je čisti umotvor naših velikih zavajalcev, pravnikov in ekonomistov. Jaz sem besen zaradi tega, ker nečejo povedati resnico. Razliko, ki pa ne bo 961 milijonov, kakor ste prej povedali. Gospod Leben je rekel, 961 milijonov je osnovna trasa, razširitev cevi je pa 97 milijonov. Razen, če vsake 14 dni pri SMC-ju tako hitro rasijo številke, da če prije komanda, se pa zniža. Če govorim prej o demokraciji, veste, mi smo toliko stari, da poznamo LDS. Ampak take torture, kot je zdaj pri SMC-ju, pri LDS-u, so pravi cicivančki. Oni so cicivančki proti vam, kaj delate. Poslušajte, sploh ni možno dogovora. Vi ste rekel, prej da smo se pogovarjali, pred enim letom. Ja, kaj pa eno leto? Ta referendum mora biti, ne sme biti. To je rezultat. Dajmo se pogovarjati kot ljudje, se živemo tukaj v Sloveniji. Razen, nas ne boste, ali boste pa prvnili. Daj pa gremo še. Dobro. Še dnar, veste, še dnar. Hvala. Povejte vi kot predstavnik podjetja DRI, recimo, ne, kako boste vi Luki Koper v 50-ih letih z njenim pravim pretovarom, prosim, če se to snema, dobil denar nazaj za 2 milijarde, če hočete, pa za 3 milijarde. Me zanima, kakšen plan ima. Zdaj, jaz se to politično razmerje, ker nisem politik, nisem tukaj tudi član nobene politične stranke, ne res, ne res, SMC, ampak strokovnjak, vi pa recimo, vi ste govorili o osebnem jamčenju. Gospod Vili Kovačič je prej povedal, da bi zgradili to varianto trikrat ceneje.
Se pravi, če to delimo 900, se pravi, za 300 milijonov evrov bi vidgledali dvotirno železniško progo. Prej ste rekli? Ne, prvo je bilo povedano za isti denar, za 960. Prej ste rekli za prvo, za 960 milijonov zgradite dvotirno progo, potem naknadno pa ste rekli, da bi zgradili trikrat ceneje dvotirno progo, kot vlada ko gradila. Ste rekli trikrat ceneje, se pravi za 300 milijonov evrov in me zanima, kdo od vas, vsi skupaj, je pripravljen zajamčiti z osebnim premoženjem, da se to zgradi. Se mogoče tudi potem vlada premislila in začela vašo varianto, vašo varianto obravnavati. Kako odgovorim? 1,400 do vaša cena. Lahko? Za en tir. Lahko govorim? Bile dvore. Po teh cenah, ki se ogleda, sem jaz vložil predlog za kazenski pregon, ker to je navadno zavajanje javnosti. Od 1,400 na 1,100, pa pod 1,000, pa spet čez, in tako naprej. In zdaj je ostalo to na 96. In vi ponujate tlele rešitev, ki ni rešitev. To je drugi tir, enotirni tir. Povejte, ko bo koštal dvojni tir skozi celo traso. Ne pa zdaj govoriti o tem, da mi zavarjamo. Ne. Naša predpostavka je, pazite, ni se pa še nikoli strikno in pošteno pogovarjamo o teh cenah. Razen, kar je Damjan neke teorije izlagal. Mi predpostavljamo, da bo skupen strošek za dvojni tir, po tej trasi, blazno neumna trasa in delamo stvar na področju, ki je popolnoma nepotrebno, mečemo denar stran, da to ne bo 961 milijonov, bo trikrat večja cena. Pa povejte, koliko bo na koncu dvojni tir, veste, v štirih letih, ne v sedmih, osmih, desetih, dvanajstih letih, ker bo vse prepozno. Takrat pa seveda te stranke ne bo več, takrat bojo pa pač samo še slabi spomini na to, kako smo bili butalci, takrat se nismo temu uprli. Zato pa je referendum. Hvala. Zdaj više, gospoda, prosim, nekaj pa je o tem slepem červesu, kaj so že prej pogovarjali. Boste ravno tam ali prijete gor? Ja, dobro. Ne, samo se kaj malo papire, koristim. Ja, ker tam ima tudi lepši prikaz na slike velike. Se vidi točno tak, da bo kar tam lahko pokazal. Slepo črevo je tukaj modro spodaj za tremi vijugami. Dve vijuge so loki. Gorda, bomo jaz držal. So torej trožnice, loki za radijusom 1400 in ta najmanjši, ki ga tukaj je pač, ne na koncu, to je zbrisan, oziroma ni narisan, je pa 700, približno 700 metrov. Mi predlagamo, torej se strinjamo za zgornjim delom trase do približno 10 km in potem zavija desno za lokom 2800 metrov. Se pravi, radijus naše trase se poveča za 100% in to samo ena taka trasa in pridemo potem spodaj za celotno dolžino in 15 promili pri loki se pa priključi na obstoječo progo. Tam naprej je pa nagib manjši. Se pravi, to je naš predlog. Proga je približno krajša za 8 km. Namreč, ker koristimo spodnji del, torej druga točka, to pa nam omogoča, da obdržimo 15 promilov, zato ker spodna naša točka je na približno
100 metrov višjem nivoju, kot pa je uradna varianta. Gospod Togeljko, kak imate dvoje ljubiri? Ja, prosim. Torej, naša proga se tu približno odcepi in gre v loku, ter se tukaj spodaj pri loki priključi na staro progo. Se pravi, se poenostavi. Od glavnega projektanta smo slišali, da nam te vijuge tukaj lahko dopuščajo 160 km na uro, kar mi sicer dvomimo, ampak če se tukaj lahko vozi vlak 160 km na uro, potem na našem varianti, ker nimamo orisano, žal tukaj ni bilo orisano notro, na tej karti, je dopuščeno 40% više hitrost pri enakih silah. Ne? Ampak 220 km na vozo, se pravi, da bo vozo z manjšo hitrostjo, ampak tudi z znatno manjšimi silami. Kaj pa to pomeni? To pomeni pa znatno manjšo obrabo železniškega tira in seveda tudi celotnega železniškega ustroja, tudi mehanizmov na vlakih, znatno manjšo obremenitev in manjši stroški zdrževanja. Gradbeniku smo povedali in dejansko so uradni projekt pripravili v glavnem samo gradbeniki. Jaz sem sicer strojnik, niti enega strojnika nismo še srečali, čeprav se že 2 leti približno s tem ukvarjajo, ne samo s tem, ampak od časa do časa. Nismo srečali ne elektro stroke, niti strojne stroke, nikogar, ki bi pri tem projektu sodeloval. To je neodgovorno, ker za projekte sem delal skoraj celo svoje življenje, 40 let na investicijah, tudi večjih, in nikoli nismo sprejemali nobenega zakona za investicije, ampak smo delali po zakonu o graditvi objektov, ki je sicer prvo v začetku, ko je bil sprejet, je bil sorazmerno dober, potem so ga pa nam spreminjali, ker niso, torej, ker so od nas, od tehničnega kadra, zahtevali, da mi to naredimo, te popravke za stoj, čeprav so jih pa oni plačevali, mi se di, da sta bila ta glavna dr. Pirnat in pa UD, ki sta pa potegnila tam od 50 pa do 20 tisoč evrov za vse popravke. Naredili smo pa popravko več, završeno je bilo pa od 73. leta, ko bi zakon sprejet, več kot 100 popravkov, zdaj se pripravljajo nov zakon in se zopet hočejo ta zakon formulirati ljudje, ki stvari vsebinsko niti ne poznajo. Torej, mi smatramo, tehnični kader smatra, da vsebino bi morali strokovnjake dati, potem pravniki pregledati določila, če so v skladu za zakoni in pa za vsebino pravne stroke. Morali bi pa še jezikoslovci pregledati, tako da bi vsi Slovenci razumeli, kaj je napisano. Žal so to odklonili in sedaj smo v čakanju, da dobimo nov zakon. Mogoče obljubljeno je bilo letos v jesen, pa še to ne vemo. No, zdaj pa nekaj o začetku tega projekta. Jaz sem se s tem srečil pred približno 2 leti z enim gradbenikom, priznanim strokovnjakom, in sem ga opomnil na te bentle, slepo črevo. Pa mi je rekel, ja, mi moramo to premakniti v desno, pravi, zakaj pa ne bi šli v desno, v levo, pardon, zakaj pa ne bi šli v desno, ne, tam so pa vodonosne področja, ne, in ne smemo tja jeti, ne smemo premakniti trase v desno. No, danes, kot mi je znano, se pripravlja za
Koprski vodovod, ki je zdaj Rižana, nov projekt, ki je že pravzaprav precej razdelan, idejno razdelan, in bi se naj napajalo vodovod za kraško-koprsko področje iz Padeža, to je pritok, izvir, ki je pritok reke Rižane. Se pravi, da bomo, in tam bi tudi izboljšali ostanje, ker v letnih mesecih, to se pravi, najdešlaj še to menim, v letnih mesecih, julij, avgust, je voda, torej voda, pitna voda za koprsko področje zelo velik problem. In moramo se sposojiti oziroma kupovati v Italiji in pa v Italiji, in pa na Hrvaškem. Dobro, to je z vodo ni... Z vodo to ni nebenega problema več. Ne? To ni tema drugega tira, danes kot zadnji... Ni, ampak premik drugega tira na področje, torej desno, od stanje bi bil možen. Ne? Kar bi sigurno vplivalo na ceno in pa na vse skupaj. Potem, kar bi še pomenil, torej včasih smo morali celoten dati projekt najprej in potem vse dokumentacijo, tudi specifikacijo materijala in projekt za izvedbo, za gradbeno dovoljenje in potem za izvedbo. Danes tukaj ni potrebno in gledajte, tudi stroški za zdrževanje so zelo pomembni, še kako pomembni. Gradbeniki bojo delali tukaj, recimo, če bi bili pridni 3 leta, 4, ker pa bojo lahko delali zopet, koliko časa bojo hodili, sedaj smo hoteli tudi mi v 10 letih nabiti avtocestni program, pa ni šlo, pa smo na mesto v 10 letih smo ga 20 let gradili. Tako je bilo to z našimi 5 letkami včasih. No se pravi, zdaj pa mi, torej tega, torej ko gradbeniki svoje delo v glavnem izvršijo, ne da so pa nepotrebni, tudi tu pa tam imajo še vedno gradbeniki tudi nekaj dela, tudi pri zdrževanju. Ampak glavno delo je pa elektro in strojne stroke na železnici, ki jo v uporabi 50 let premalo, 100 let ali pa 150. Sedaj vidimo, da Franc Jožef je gradil pred 160 leti, tisto preloge še zdones uporabljamo. Se pravi, da te stroški se potem multiplicirajo in sama investicija je sorazmerno manjša vloga, zelo pomembna, jasno, ker je treba tudi vračati. Zdaj ne vem, nekateri mislijo, da ta denar, recimo, kar bo Evropa dala, da tega ne treba vračati. Na nek način bomo morali vračati oziroma se bo to podaljšalo, potem ko se bojo anuitete že izplačane, da bo pač država takrat imela nekaj več dohodka za državni budžet. Dobro, tu se z vami strinjam, tako da jaz mislim, da bo država takrat, če bo tako daleč prišlo, nekako našla ta denar. Sicer pa tako kot opazovalc, pa vidimo, da se tukaj zdaj drži, vleče za neko primat, potem DARS, oziroma ali pa bivši DARS, ne vem, zdaj se bo preimenoval, in pa seveda tudi Dragonja, ki bo za to dobil 200 milijonov, vem, odkot se država dobila 200 milijonov, ker prej biti 50 milijonov niso mogli najti, ne, zdaj pa 200 milijonov njemu dajo, Dragone pa to dobro poznamo, on je nam pomagal tudi uničiti Litostroj, 97 leta pa potem teh Cimos. Teh stvari zdaj ne bomo več, dovrli, niti Cimosa, niti Litostroja. Ja, ampak Dragon imamo pa še, ki je še sposoben, tudi naprej uničevati. To ne, jaz upam, da se bo pravi čas ostalo vse skupaj, tako da bi se zahvalil. Dobro, za to vašo predstavitev, v vsakem primeru bi... Mislim pa, da bi moral biti tudi pred projektom, oziroma tudi tako, ko je bilo vse pripravljeno, je šlo to na banko, banka je pregledala in dala, potrdila in so dali, tako rekoč, odprli akreditiv na banki. Potem smo pa lahko še začeli delati in črpati denar za projekt. Dobro. Hvala za predstavitev. Mislim, da smo tako tega. Ja bom, zato si li mislil, da je še replika, ali... Jaz ne vem, kako bi še diskusije. Ali bomo šli zaključiti besede? Jaz bi skušal 3.4 zaključne postavke. Tako da bi jaz zdaj kar dal
Vsem po vrsti, lepo, da zdaj vidite, če vsi začel pa zaključne besede. Moje zaključna beseda tale. Zakon je koruptiven. Tveganja za koruptivnost so vidna od daleč. Tudi KPK komisija izrekla enako mnenje. In ta zakon bo šel še na ustavno presojo, bo šel pa še tudi na računsko sodišče. Ta zgodba ne okončana z referendumom, če se bo s tem zakonom šlo naprej. Mi smo pozivali vlado, odnehajte, ne bo referenduma. Mi nismo za vsak za referendume kot take, ampak če nastopi v politiki zmeda oziroma to, kar je, ne, potem je treba pa odgovoriti na take stvari. Zakon je proti zakonodaji ugraditvi projektov. To bojo inženjeri lahko povedali. Sigurno je tako. Zagotavlja pa obenem to, kar si nihče ne želi v Sloveniji, da bo dvojni tir zgrajen šele leta 2033. To, kar se zdaj ponuja, za 961 milijonov, veste, to je enojni tir, prodaja se pa kot megla za končno rešitev, ki pa ni, ki se samo odmika, vmes bojo pa Italijani in Avstrijci nam konkurenčno lukotrst transport prevzemali. Tako se ne dela, to je proti razvoju in to je proti vsem ekonomskim kriterijem. Zato vabljeni na slepo črevo, da te vidim, kako se tam 200 milijonov tako na hitrico stran meče, zato da mu lahko gost sekal. To je pa posebne vrste ekološki kriminal. Hvala lepa. Hvala, Vile. Hvala, Vile. Zdaj za zaključek, jaz bi rad pozval vlado, da končno enkrat posluša ljudi, ker prej ste rekli, da vlada je večina, kar ni res, to še podarim, da smo parlament ni večina, se strinjamo vsi, ker nas je 2 milijona ljudi, ki živi v Sloveniji, ne samo 100 ljudi, ne? In naj enkrat že stroka prepriča ljudi in ne politiki, ker politiki po moje nimajo gosti in toliko tem, kaj se živi. Glavnem vlada se naj sestane z nasprotno stranjo in naj najdejo rešitev, ki bo dobra za ljudi in ne za vlado. Ker vlada niso ljudje, ampak država mora upoštevati, da smo mi tisti, ki bomo to tudi plačali. Tako da vlada imate še čas, da to spremenite in da zadeve uredite tako, da bomo zadovoljni vsi, ne samo vlada. Hvala. Hvala, Denis. Samo na kratko, mislim, da na tak način, kot je zamišljeno delati drugi tir zraven sedanjega tira, kot smo videli prej po posnetku, bi lahko že zdaj takoj začel na celi dolžini, če bi nekdo rekel, da je pravda v državi in da bo poceni. Dva tira, za bistveno manj denarja, kot bi bil en tir. Še zmeraj mi je prva beseda bila 800 milijonov je ta varianta, prvo vaša ocena bila 1,400 milijarde. Torej, mi smo napisali v referendumski pobudi dvojno progo za pol manj denarja. To je 4-krat ceneje. Zdaj danes govorimo o 3-krat ceneji, ker smo ugotovili, da vaša varianta res bi končni ceni ne mogla biti, ne smela biti več kot 3-krat dražja. Jaz bi bil zelo srečen, da danes bi Cerar bil tu, ko bi rekel, poslušam strokovnjake slovenske, dajmo še dobiti iz tujine strokovnjake, da jih vidimo, ali je to res ali ne, in potem bi lahko takoj začel, tako kot se zdaj dela iz večni tir, bi lahko naredil drugi tir, zraven tira povsod, razen tam, kjer so zdaj požari. In kjer je nevarnost, da se onesnaži vodni vir,
ki pa je gor vodno od izvira državne, ne dol vodno od njega. To se pravi, tam, kjer mi naredimo predor, kjer je po duhovniku varijantu ta kratek predor 4 km, tam ni vodozvirno področje za Rižano. Rižana se napaja iz tam, gor vodna, dolina Rižane še je, in pod zemlje je raziskano, od kje pride voda v Rižano. Točno vemo, kje pride se le. Vi, verjetno, mislim na vladi, verjetno to ne veste, mi vemo, kje to je. Geologi vejo. Sigurno. Ne vem, zakaj pa mi ne bi vedeli. Hvala. Gospodu Maganetu, za zaključek besede. Beseda predajam gospodu Jurkoviću. Glede, drugi tir, jaz mislim, da potrebujemo. Se pravi, številke potrebe so tiste, ki govorijo, da drugi tir potrebujemo. Pravi, drugi tir potrebujemo čim prej, ne čez 10, ne čez 20, ne čez 30 let, ampak čim prej. Zdaj, če ga začnemo graditi, narekovaj, tako bo tir zgrajen leta 2025, tudi se strinjam s tem, da ne upravičuje časovna komponenta, da se gradijo, če bi temu rekli, neke nestrokovne rešitve, ampak pri tem drugem tiru je bilo skupno pregledanih 17 variant, tudi predstavniki Evropske komisije so bili vključeni pri izboru te variante, tudi njih je bilo potrebno prepričati, da je ta varianta ustrezna, so tudi prišli s kakim takim pomislim, kot ga imate vi, da ta varianta ni ustrezna, da so kje boljše, cenejše, ne vem, daljše, krajše, kakorkoli, ampak tudi na koncu, ko so ti strokovnjaki, ki so sodelovali pri izboru oziroma iskanju teh variant, so tudi prepričali predstavnike Evropske komisije, predstavnika Jaspersa, tudi predstavniki, geologi, geomehaniki, krasoslovci, vodarji, vsi so bili vključeni v projekt, se pravi, ljudje, ki so strokovnjaki na svojih področjih in ta varianta, ki je tukaj, je nekako tisti optimum, ki je v tem trenutku možno izvesti. Lahko bi nadal tukaj govorimo o nekih 4 km tunelih, ne vem kaj vse, ampak predvidevam, da oddaleč gledati in oddaleč predlagati je enostavno, ko pa bi začeli pridobivati dovoljenje, ko pa bi začeli se ukvarjati s podrobnostmi, potem pa bi prišli do nekih takih zadev, ki pa so tudi lahko nepremostljive in bi se tam postavili. Zapravi, to pa je varianta, ki je izvedljiva. Tako da, mi kot tisti, ki vodimo ta projekt, smo mnenja, da projekt je korekten, vlada je naredila finančno konstrukcijo, danes je to politično odločitev, kot se bo financiralo, in tukaj zdaj ta finančna konstrukcija je zaprta in smo tik pred tem, da začnemo z gradnjo drugega tira, tako da, kaj se tiče same stroke, mislim, da je varianta ustrezna in da ni razloga, da smo proti tej varianti. Prav tako finančna konstrukcija je vzdržna, če se bo po tej finančni konstrukciji izvajalo, bodo potem v proračunu sredstva ostala za kakšne druge investicije, ne vem, mogoče tretjo razvojno os, kako obvoznico še kje, če pa bi šel celoten projekt iz proračuna, bo potem nekaj nekje potem postaviti oziroma ne izvesti, tako da naj vam rečem, da projekt je potreben, upravičljiv, tudi številke potrebe, kaže Luka Koper, potrebuje ta tir in če želimo naprej rasti kot Slovenija, moramo ta tir graditi čim prej. Hvala lepa. Hvala, magister Dejan Jurković. Besedo dajem gospodu Rajiću, magistru. Jaz bi za konec povedal, da po mojem mnenju zakon ni koruptiven in vem, da referendum je pravica vseh ljudi in zato verjamem, da bomo prišli do prave rešitve oziroma do odločitve. Ampak v luči nuje izvedbe tega projekta moram povedati, da menim, da je referendum nepotreben. Vem pa, da se mislim ne strinjam. In ko gre za mnenje stroke, stroka ima več mnenj, več je ljudi, ki drugače mislijo. Vi ste povabili pač enega zelo čislanega in spoštovanega profesor duhovnika, pa vendar drugih pa ni, ki bi govorili mogoče drugače. Napori vlade pa gredo v smer, da
ljudje ne plačujejo stroškov gradnje drugega tira, da se uporabijo drugi viri, da bi ravno ostalo za upokojence, otroke, vrtce, šole in vse ostalo. In da se, kar je zelo pomembno, država ne bi zadolževala, kar je... Halo. To ni laganje, jaz povem, kaj mislim. Čakajte, da bom dođal. Povabili su me, da povem, kaj mislim. Želim si, da pridemo do drugega tira, tako kot vsi ostali. Želijo in jaz menim, da je vladna rešitev pristopa gradnje drugega tira najoptimalnejša v tem momentu. Vem pa, da se vi s tem ne strinjate, tudi priznavam to pravico in se vam samo lahko zahvalim, da ste tudi meni prisluhnili. Hvala. Hvala, gospod Rajč. Gospod Rajč, jaz se prej, lahko še jaz sred vame. Hvala lepa. Poglejte, zdaj, ta zakon je koruptiven, ker nastavlja, da država Madžarska vlaga v Slovenijo preko privatne firme. Ta država Madžarske nima svojega denarja, zato ji bo posodila Nemčija, ker na Madžarskem imajo še bolj skufano gospodarstvo kot mi. Ne glede na to, da ta vlada neče priznati, da nam pobira davke iz 16%, ko je bila sirotišenca, smo prišli na 22% in vladi ostaja v zapečku na ministrstvu 1 milijardo. To so dejstva, ki jih poznamo vsi, ker se ukvarjamo s proračunom. Zdaj pa gremo še naprej. Ne? Ta zakon ni primeren in je treba glasovati proti. Zdaj, ker določa v tem zakonu gradno po projektu, ki je določen z številko izpisanem v gradbenem dovoljenju in to dovoljenje nima pravnih osnov, ker se določa zdaj nova dvotirna proga po isti trasi in je to izven zakonodaje. Prav tako je ta zakon treba glasovati proti, ker določa Luki Koper od 18 do 22 milijonov evrov na leto dodatnih pristojbin, pri čemer pa ta ista vlada ne reši 1000 zaposlenih.